takrat, ko ti res gre, moraš pa tudi to izkoristiti in delati rezultate. Problem tega, mislim, problem je pa v tem, da še takrat, ko ti ne gre več, veš, da si bil takrat v formi prej, ki ti je šlo. Ker si v formi, ki se ti obrača, kaj rečemo. Takrat ne veš, zakaj ostali ne morajo. Sam gledaš, kaj je zdaj narobe. To je forma, to je definicija forme.